Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. No, ko se dogajajo neurja in zdaj je tisti čas v letu, ko jih je praktično največ oziroma se to obdobje začenja, nekaj takega smo doživeli zdaj na zadnje v soboto, se mnogi, ko so na cesti v svojem avtomobilu, odločijo priložnostno seveda parkirati pod narekovaj svoje vozilo v tunelu ali pod kakim mostom, sploh v tunelu, je nevarneje, kot bi bilo, da bi se po neurju ali toči peljali naprej, to morate vedeti. No, to soboto, ko je bila napoved tega neurja, pa sem bil na terenu in sicer s policijsko patruljo v enem od mariborskih tunelov. Z mano je policist Bobina, sta trenutek hodiva po tunelu tukaj na pobrežju v Mariboru, polno avtomobilo je, vse stoji, avtomobili se oziroma vozniki se tako pač skrivajo pred točo. Gospod policist Bobinac, kaj bo vas zdaj? Čude ne, me zdaj lepo prosim, damo kdaj drugice zmed, gledajte kako je, no. Jaz bom samo zdrave šel, kar dajte, ja. Gledaj, res, nimam zdaj časa, no tudi za mašek moram jaz odmašiti, šef me je stokrat že klical, če sem že rešil, tu prosim, lepo, no. Ja, se kar dajte, jaz bom samo zdrave šel, ja. Policist Bobinac se je odločil, da bo kar do prvega voznika tukaj, do prvega avta stopil, pa bom pristavil mikrofon. Dobar dan, gospod, to je vaše vozilo? Moje je od aprila, novi je. Res, čestitam, v avto se vzemo, pa gremo, kaj se zmešani, v tunelu se ne ustavlja. Kam gremo? Ja, gremo dalje, premikamo se. Ne grem nikamor, či toča, seka, kaj si normalen? V zadnji trenutek sem videl, hopa, toča, hip, bremza, malo rik, vrt, vse štiri. Rik, vrt, se šlepo, hitri. Pa šlo vse gladko, ne? Zadaj, gospa se lepo vstavila, ona sem pa tja, varnostna razdalja, vse lepo smo not, ni problema. Pa kaj vi se zavete, da je do obja kolona zarad vas? Zarad mene. Vi ste prvi, tu gremo v avto pa se odpelat, prosim. Zarad toče kolona, ne zarad mene. Ja sem pa tu vstavil, zaradi tega, ker sem zdaj zaščiten. Kaj pa, da grem ven pa velika toča pada pa šipo razbije pa mene ubije, to pa ja, kaj? Kaj je življenje proti zastoju, kaj ste vi normalni, to je vi mogli vedeti, policist. Ne grem nikamo. Dokumente pokažite. Ha, gospod bo torej zdaj očitno dobil kazen. Kaj lako, malo bolj hitro, meni se mudi! Kaj? Še ena gospa od zadaj se... Gospa, samo malo, brez panike, bo zdaj gospod tako, kaj ste čuli? Gužvo delate, gremo v avto pa ven. Ja, meni se mudi, ker me čakajo! Kaj ste rekli? Gospa pravi, da se jim mudi. Le tihi na oko, a zahvaljevala se mi je, ful, da sem stavil, pa to, da je začitena, pa to, če se pa policija... Zdaj si pa policija videla, pa si se posrala. Hvala ti, vera, res. Bog dade tak poševno neslo, pa ti vse stuklo. Svija. Prvo kot prvo, dajte se obnašati, kot drugo pa še enkrat ponavljam, v avto pa gremo. Ne grem, dok je toča nikamor, ker je nevarno, ker imam otroke doma in ne bom po toči vozo. Tum lepo stav, ker sem zaščiten. Kaj ti veš, da ena lukna, ko ti bom potegne, je 20 evrov, 100 krat vdari, je to 2 jurja, kaj pa avto imaš veš kak je raklasti, pa ne, grem vun, pa ni šans. Ne, tu bom, dok se ne umiri. Gospod, zadnjič opozarjam, v avto pa gremo naprej. Ja, najprej nekaj tovornjak po mene, ne mi ga da pod streho, pa me la upeljate, ne grem v toj toči nikam. Ok, tudi prav, to bo kazno 80 evrov, tako jemo napisali. Kaj je 80? Če plačate v 8 dneh, se kazen prepolovi, torej 40. Ne, to ti kar dal. Na, tere, to je za 2 lukni, bom potem, kaj ste normalni? Kaj sem jaz blagajničar, ne morete meni, daj kazen dobite, to bote plačali. Dobro, to plačam 40 euro, pa snaho not. Ne, vozilo morate umakniti, samo... Pa ne kazni, plaču. Če hitro voziš, plačaš kazen, če pa ne hitro voziš, pa ne plačaš, torej jaz skoda nisem tu. Samo malo, gospod, zaba sam. Kazen bote plačali, pa tudi avto bote premaknili. Tem pa noči sem plačal, če plačaš, sem zaklaho eno uro. Torej, drage dame in gospode, kot vidite, to je vroče. To naslednjič ne posadite. Ja, dajte ga vklopit, kam ne, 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 ne,